To je danes datum 16. julij, ko se bo Tomaž Razingar v Bledu, v športni dvorani na Bledu, kjer je sedaj dva tedna potekala akademija Anžeta Kopitarja in pa Tomaža Razingarja. O, danes se odvijala kot nek zaključek te akademije tudi poslovilna tekma Tomaža Razingarja. Med tem se je začela tekma novinarjev na hitro. Si bomo pogledali, kdo sploh igra na eni in na drugi strani. Ekipi se delita na bele in rdeče. Nekaj novinarjev je svoje sodelovanje odpovedalo zaradi takšnih ali drugačnih razlogov. Selektor, če lahko temu tako rečemo, bele ekipe je Tomi Šujdovič, potem pa je tu nekaj novinarjev in med njimi so Barbara Kavčič, Marko Pangarc, Miha Hočevar, Matic Klanšek, Vid Ponikvar, Tilan Trotovšek, Anže Bašel in Uroš Puš, ki je prav tako bil na tej akademiji Anžeta Kopitarja in Tomaža Razingarja. Tudi o tem bomo spregovorili nekoliko več pozneje. O vratih pri belih pa bo danes stal Marko Miklavčič kot vratar. Kot sem že dejal, vsi bodo na hrbtu nosili številko 9, zato bomo vse skupaj tudi nekoliko težje prepoznali vse novinarje. Nekoliko lažje bo zagotovo z igralci, ki se bodo potem pomerili s Tomažem. Na tekmi bo tudi seveda največja zvezda slovenskega hokeja v zgodovini tega športa, to je zagotovo Anže Kopitar. No, na drugi strani pri rdeči ekipi je selektor Juri Završnik, na to pa v vratih Istok Dolanc, potem pa igralci Nejc Jemec, Nuša Lesar, Polona Bertoncela, Leš Brun, Jure Mastnak, Siniša Urošević, Boštjan Fon in pa Drago Cvetanović. 2x20 minut bomo spremljali tekme novinarjev, prav tako je bo v enakih številkah potekala tudi tekma novinarjev 2x20 minut. Vsaj tekma novinarjev, kot je zaenkrat znan podatek, bo potekala brez prekinitev, torej 40 minut čiste igre brez prekinitev in bomo videli, kdo se bo na koncu veselil. Čeprav danes moramo poudariti, rezultat niti na tekmi novinarjev, niti na tekmi Tomaževih prijateljev danes ni v ospredju, ampak je v ospredju zabava in pa predvsem, kot že velikokrat danes rečeno, slovo velikega človeka, velikega športnika Tomaža Razingarja. Potrebno je poudariti, celotna vstopnina in celoten izkupiček od prodanih vstopnic ter dražbe njegovih dresov bo šel v dobrodelne namene. Prejemnica sredstev pa je splošna bolnišnica oziroma porodnišnica Jesenice. Vstopnina danes je simbolična, torej ni potrebno posebej poudarjati, da je cena danes oziroma vstopnina vstopnic bila 9 evrov, torej v znamenju številke 9. Organizator tekme pa je seveda hokejski klub Bled. Zagotovo se nam nekoliko pozneje ob nekaj čez 18 uro, ko se bo tekma tudi pričela, tekma tista glavna, torej tekma Tomaža Razingarja, takrat bo tudi nekaj več gledalcev, čeprav se jih je že ob nekaj pred 17 uro zbralo, kar v lepem številu, lahko je tudi videti na tribunah enega izmed transparentov, na katerem piše seveda, kot že večkrat rečeno, no uraza, no party, torej brez Tomaža Razingarja ni zabave in bomo videli, kako se bodo gledalci pred malimi ekrani zabavali v prihodnih letih, v prihodnih sezonah, ko Tomaž Razingar ne bo več nosil dresa slovenske reprezentance. V prvi sezoni, torej oziroma v prvem letu, torej v letošnjem letu pred nekaj meseci, ko je Slovenija igrala v
diviziji 1 se borila za napredovanje med elitno divizijo, je slovenski reprezentanci uspelo napredovati med elitno divizijo. Torej, prvo leto brez Tomaža Razingarja je nekako uspelo, bomo videli, kako bo prihodnje leto, ko se bo Slovenija tudi v Franciji in na svetovnem prvenstvu v Franciji in v Nemčiji pomerila. A med tem pa je padel celo prvi zadetek, strelec zadetka oziroma strelka pa je Barbara Kavčič, sicer novinarka ekipe, ki je pred mesecem dni postala mama, no danes pa je zatresla nasprotnikovo mrežo, torej bela ekipa vodi z 1-0. A tale novinarska tekma je bila bolj kot za šalo, bolj kot za res, kajti večino novinarjev redko kdaj sploh stopi na drsalke in Tomaž Razingar je dejal pač, da se želi, da se enkrat tudi novinarji, ki včasih pišejo kar nekaj zanimivih reči v hokejistih, pomerijo na drsalkah in se pomerijo na ledu, da bodo videli, da vendarle vse skupaj ni tako lahko, kot zgleda pred malimi zasloni in bomo videli danes, zagotovo je že bilo kar nekaj zabavnih trenutkov, upajmo seveda, da se bodo gledalci, kot pa tudi sami akteri na ledu danes čim bolj zabavali in še drugi zadetek in tudi tokrat strelka Barbara Kavčič, 2-0 vodijo beli po nekaj manj kot 7 minutah igre. Torej, če se nekoliko še posvetimo Tomažu Razingarju, nekaj več kot 10 mesecev je torej že minilo, odkar se je Razingar odločil, da drsalke in kot sam rad pravi, tudi šečo hokejsko opremo obesi na klin. Kot že rečeno, 9. septembra je napovedal svoje slovo lanskega leta, seveda. In minilo je že kar nekaj časa, pa ima seveda, da se je spočil za tole današnjo tekmo in da bo seveda čim bolje odigral in se čim bolj zabaval, zagotovo mu ne bo lahko, kajti poslavlja se od načina življenja, ki ga je pisal kot profesionalni hokejist zadnjih 20 let, zagotovo mu ni bilo lahko niti po svetovnem prvenstvu elitne divizije predlani na Češkem, ko je počasi začel sprejemati to težko odločitev, takrat, ko se je Slovenija poslovila od elitne divizije, kot že rečeno, so se potem naši risi preselili v divizijo 1 in se že ekspresno hitro uvrstili nazaj med elito. Araza, kot ga radi kličejo, je v svoji zelo, zelo bogati karieri dosegel marsikaj, na kar bo lahko ponosen še dolgo, na kar bosta lahko ponosni obe hčerki, ki jo ima in seveda tudi njegova žena. Danes pa se bo skupaj s svojimi nekdanjimi soigralci odigral dobrodelno poslovilno tekmo za res prekrasno gesto, kot že rečeno, pa bo celoten izkupiček od prodanih vstopnic in dražbe šel v roke splošni bolnišnici oziroma porodnišnici Jesenice. A težko je izpostaviti večje trenutke Tomaževe karijere, tudi sam je dejal pač, da mu je bilo lepo vseh teh 20 let. Tam je bilo lepo vseh teh 20 let, zamenjal je ogromno klubov, postal je rekorder z največjim številom nastopov, a med tem pa so rdeči zadeli za
priključek v 9. minuti, torej rezultat 2-1 za bele. Strelec pa eden izmed novinarjev, ki se nekoliko bolje spozna na hokej, to je Nejc Jemec. Lahko ste videli, da ima kar nekaj hokejskega znanja, torej kot že rečeno 2-1 za bele. Če se vrnemo na Tomaža, težko je izpostaviti velike trenutke, tiste večje stvari, ki jih je Tomaž Razingar spisal v svoji zgodovini. Zagotovo pa, kot je sam dejal, se mu bo morda najbolj vtisnilo v spomin, oziroma vtisnila v spomin oba zadetka, torej zadetek na olimpijskih igrah, ki ga je dosegel v Sočiju proti Slovaški, in pa tisti zadetek na kvalifikacijah za olimpijske igre leta 2013 na Danskem v Vojensu, ko je dosegel zadetek, zelo, zelo pomemben zadetek za slovensko reprezentanco proti Belorusiji, ko je potem, ko je Slovenija že vodila z 2-0, so Belorusi prišli na 2-2, Razingar pa je dosegel zadetek za 3-2, zelo, zelo pomembnega, pa čeprav predtem ni imel kluba, marsikdo ga je že odpisal, lahko smo poslušali takšne in drugačne kritike na račun Tomaža Razingarja, vendar on, gospod številko 9 na hrbtu, se je znova izkazal, znova vsem zaprl usta in pokazal še enkrat več, zakaj je velik športnik, zakaj je velik po srcu in zakaj ga imajo Slovenci tako zelo radi. Medtem so beli hokejisti prišli do zadetka za 3-1. Strelec je bil, če se ne motim, Uroš Puš, ki je v zadnjem trenutku prestopil, tudi ga lahko vidite, med bele, kot že rečeno, deloval je na hokejski akademiji Anžeta Kopitarja in Tomaža Razingarja, ki je bila v letošnji sezoni v nekoliko razširjeni ediciji. Kar 2 tedna je potekala ta akademija Tomaža Razingarja in seveda Anžeta Kopitarja, tole priložnost bila za rdečo ekipo, ekshibicijska tekma, če lahko temu tako rečemo, amaterjev, no sedaj pa celo zadetek za 3-2 za rdečo reprezentanco. Ja, takole na hitro, če ocenim kakšnih 300, morda nekaj manj gledalcev, se je danes zbralo že v samem uvodu tega zares zelo, zelo pestrega popodneva in večera. Potem seveda sledi še dobrodelni koncert pred dvorano, prav tako z dobrodelno noto, to sem, mislim, da pozabil omeniti, vendar veliko stvari je danes, katere se lahko omeni in katere se bo zagotovo pozabilo omeniti. Ampak cilj pa je samo eden, zbrati čim več denarja in seveda, da Tomaž Razingar pride do tistega dostojnega slovesa, ki si ga je z vsem danim Sloveniji, Jesenicam in pa še marsikomu drugemu tudi zaslužil. Čeprav moramo povedati, da z njim niso vedno ravno ravnali tako, kot bi bilo potrebno s takšnim človekom, torej lepo, nekako človeško, vendar ne bomo se sedaj spuščali v te, če lahko temu tako rečemo, umazane stvari. Danes smo tukaj zaradi drugih stvari in danes bomo to še večkrat omenili. Osem svetovnih prvenstev elitne divizije je za Tomažem Razingarjem. Vse
v zgodovini Slovenije. Vsa svetovna prvenstva elitne divizije je odigral Tomaž Razingar, nažalost pa ga na 9. svetovnem prvenstvu elitne divizije, kot sem že dejal, ne bo, ker se bo Slovenija pomerila s trenutno najboljšo reprezentanco na svetu, s Kanado, pa potem še v skupini s Finsko, Češko, Švico, Belorusijo, Norveško in pa Francijo. Torej v skupini B, ki bo v Franciji, v Parizu, druga skupina A pa bo v Kölnu. Torej skupina A, upamo in želimo si, da bi Slovenija še tretjič v zgodovini uspela obstati med elitno divizijo. Bomo videli, leta 2002 tudi s Tomažem Razingarjem na čelu je Sloveniji uspelo obstati v elitni diviziji in potem še leta 2005. 149 točk je zbral Tomaž Razingar za slovensko reprezentanco. 212 tekem, kot že rečeno, rekorder po številu nastopov. Nov zadetek, rezultat 4-2 za bele, ki vse zaenkrat tako izgleda, da so vsaj stopničko višje, če se izrazim v novinarskem žargonu, torej v žargonu hokejistov, ki se trenutno merijo na ledu, da so beli stopničko višje od rdeče ekipe, torej rezultat 4-2 za bele, nekaj manj kot 4 minute še do konca tele prve, ne bomo rekli tretjine, kajti tale tekma se igra 2x20 minut. Torej, rezultat 4-2, ja, tudi novinari se znajo zabavati po svoje. Ne smemo seveda pozabiti tudi podatka, da je kapetan Tomaž Razingar zadnjih 5 let do leta 2015 nosil kapetansko črko C na prsih in spomnimo se samo lahko, kakšni trenutki so bili to za Tomaža Razingarja, koliko čustev je pokazal Tomaž Razingar, koliko solza, koliko jeze je pokazal veliki gospod številko 9 na hrbtu. Tomaž Razingar, ne smemo pozabiti, kaj se je dogajalo na kvalifikacijah za olimpijske igre. To se je potem, ko je bilo jasno, da bo Slovenija nastopila na olimpijskih igrah, kar na ledeni ploskvi začel točiti solze, seveda kakopak, kdo jih pa takrat tudi ni, praktično vsi hokejisti, kdo izmed gledalcev takrat ni potočil solze, ko se je Slovenija uvrstila na svoje prve olimpijske igre. Kot kapetan je bil takrat seveda še posebej ponosen na svoje fante, na svojo ekipo in seveda na vse skupaj veliki Tomaž Razingar. 5-2 med tem rezultatu korist bele ekipe, ki vodi sedaj že s 3 zadetki prednosti, torej kar 7 zadetkov smo videli v prvih 20 minutah, zagotovo jih lahko pričakujemo še veliko več na potem pozneje, ko se bodo udarili med seboj prijatelji Tomaža Razingarja, zagotovo bo to ena velika zabava in upajmo seveda, da se bo pred
predvsem Tomaš Razingar na svoji poslovilni tekmi zabaval, kolikor se najbolje da. Še nekaj sekund je ostalo do konca prve tretjine. Še 15 sekund, 5-2. Rezultat v korist belih. Lepo pozdravljeni ponovno nazaj tudi z komentatorskega mesta. Počasi je vse pripravljeno, da se začne tale drugi polčas, če temu tako lahko rečemo, tekme novinarjev med rdečimi in belimi. Trenutno bela ekipa vodi z rezultatom 5-2. Torej tekma novinarjev, ki jih je Tomaš povabil, da nekako odigrajo to uverturo pred tekmo Tomaževih prijateljev, ki se bo začela nekaj čez 18. uro, torej še zadnjih 20 minut tekme novinarjev se je ravno kar pričela, potem bo seveda rolba očistila led in pa nekaj časa se bodo ogrevali Tomaževi prijatelji, da ne bo prišlo do kakšnih poškodb in pa seveda pripravili majhno presenečenje za Tomaža Razingarja, ki danes zagotovo ne ve, kaj ga še vse skupaj čaka skozi celotno popoldne oziroma skozi celoten večer in vse skupaj ne ostane tudi presenečenje. Pred tole tekmo je Tomaš Razingar ob strani že razkril oziroma v okviru svoj dres poleg tudi Anžeta Kopitarja ter Eda Terglava je postavil za, če lahko temu tako rečemo, vse večne čase svoj dres številko 9 na hrbtu, ki ga je s ponosom nosil 20 let, odigral 212 tekem za slovensko reprezentanco in ob tem postal tudi rekorder v Sloveniji z največ nastopi. Skupno je na teh 212 tekmah dosegel 149 točk rekorder, po številu točk pa je Tomaš Vnuk. Torej, še en velik hokejist oziroma gospod, kakorkoli že želite, ki je že pred nekaj leti svoj dres obesil pod strop hale Tivoli. No, Tomaš Vnuk ima zbranih 171 točk. Bomo videli, kdaj se bo našel kakšen podoben hokejist, ki bi lahko presegal rekord Tomaža Vnuka in pa seveda tudi Tomaža Razingarja, ki ima za seboj pestro uspešno in pa seveda, kot smo že dejali, zelo, zelo čustveno kariero. Od 16. leta dalje je začel svojo hokejsko kariero. V otroških letih, če nekako povzamem zgodbo Tomaža Razingarja, ni bil ravno obravnavan kot talent hokeja. Tudi preden se je za hokej sploh odločil, mu ni bil ravno ta šport najbolj blizu. Še preden ga je oče usmeril hokej in pa seveda številko 9 je Razingar, ja, morda niste vedeli, igral ping-pong. Ja, kar nekaj profesionalnih športnikov se je preden se odločilo, za kateri šport bodo igrali oziroma ga bodo živeli. So prej izkušali vse mogoče športe, no, na vaših zaslonih pa še enkrat vseh 7 zadetkov z prve tretjine, kot že rečeno, 5 jih je dosegla bela ekipa, 2
zadetka pa rdeča ekipa. Torej, oča Joža Razinger bo danes skupaj s svojo ženo, torej imamo Tomaža Razingerja pred tekmo, Tomaževih prijateljev tudi vrgel plošček. Gospod Joža Razinger je bil tudi sprejet v slovenski hokejski hram slavnih leta za leto 2008. Tudi o tem bomo spregovorili nekoliko več pozneje. Ogromno velikih hokejistov je v tem slovenskem hokejskem hramu slavnih. Zaenkrat na njem še ni Tomaža Razingerja in mislim, da je samo vprašanje časa, kdaj bo tja prišel tudi gospod številko 9 na hrbtu, veliki Tomaž Razinger. Kot sam pravi, naša devetica, ki se danes poslavlja, mu je oče dal ogromno, pomagal mu je na začetku, ko mu je bilo najtežje, ker ni bil, kot že rečeno, obravnavan kot nek talent hokeja. Sta v mladih letih skupaj trenirala na zamrznjenih lužah, kot temu sedaj pravi. Raza po nekaj letih trdega dela pa mu je vendarle uspel preboj med najboljše. Prvič mu je priložnost ponudil tedanji trener gospod Franciš Bontar, torej samo 16 leti. Je Tomaž Razinger dobil priložnost pri Jesenicah. Franciš Bontar bi danes moral biti selektor ene izmed ekip, vendar ga na žalost, vsaj takšno informacijo imam, ne bo zaradi zdravstvenih težav. Želimo seveda vse najboljše in pa čim hitrejšnje okrevanje gospodu Franciš Bontarju, ki je danes oziroma ki je ogromno pripomogel karieri takšni, kot jo ima za seboj Tomaž Razinger. Leta 1995 je v Razi videl velik potencial in skupaj sta ga izpilila, da je Tomaž postal eden izmed najboljših hokejistov v Sloveniji. 16 leti je Razinger tudi odšel v Kanado na izjemno močan turnir in tam so ga strokovnjaki prvič opazili in v njem videli ogromno, ogromno dobrega in spodbudnega. Potem se je seveda po tem turnirju vrnil nazaj v domovino in seveda je vse od začetka svoje profesionalne kariere nastopal tudi za mlajše selekcije slovenske reprezentance. Potem pa je Razinger prvič tudi odšel čez lužo za nekaj dalj časa. Najprej se je preizkusil pri ekipi Newmarket Hurricanes. Dvakrat se je potem še preizkusil na kampu ekipe St. Louis Blues. Na ledu v hokejski dvorani v Bledu med tem še naprej poteka tekma novinarjev. Rezultat pa se je ravno v tem trenutku spremenil na 6-2 za belo ekipo, ki vodi proti rdečim. Torej prvi zadetek v temle drugem polčasu. No, mi smo seveda ostali pri gospodu, zaradi katerega smo danes sploh tukaj, torej pri Tomažu Razingerju. Torej, dejal sem že, da se je dvakrat preizkusil na kampu ekipe St. Louis, vendar niti enkrat se mu na žalost ni posrečilo, da bi postal prvi Slovenec, ki bi zaigral v ligi NHL, ampak pač ga je potem pot zanesla na drugačna pota in zagotovo je Tomaž Razinger zadovoljen lahko tudi s temi 20 oziroma sedaj že kar 21 leti v zadnjem času. Ostal je potem še nekaj časa v Ameriki, kjer je zaigral v ligi ECHL, postal član šampionske ekipe iz Peorije,
za katero je igral dve celi sezoni leta 2000, čeprav tako s to ekipo osvojil Kelijev pokal in tako postal eden redkih oziroma eden prvih Slovencev, ki se je v domovino vrnil z Lovoriko iz tujine. Tam je odigral nekaj več kot 100 tekem, skupno dosegal nekaj več kot 12 zadetkov in prispeval nekaj več kot 20 asistenc. Torej, to je hiter začetek Tomaževe karijere. Kot je sam dejal, je bil čez lužo prepuščen samemu sebi, saj tam ni bilo ne njegovega očeta, ne njegove mame. Kajti zelo mlad se je podal čez lužo, vendar nekako se je potem znašel in postal samostojen. Devetica, torej Razinger je eden redkih, ki je sploh okusil tudi ligo AHL, preizkušal se je v ekipi Worcester Ice Cats. Potem pa, ko se je vrnil iz meke hokeja, če temu lahko tako rečemo, ga je pot spet zanesla nazaj v rodno, oziroma če nekako za hokejiste kar rodno Podmežaklo. Spet je oblekel dres matičnih Jesenic. Pozneje se je podal na preizkušnjo v Rusijo, kamor ga je znova napotil, če temu lahko tako rečemo, gospod Franciš Bontar, kot sem že dejal, bi danes moral biti selektor rdeče ekipe, vendar ga na žalost zaradi zdravstvenih težav vsaj tako kaže ne bo. Izkazal se je pri ruski ekipi Niže Kaminska. Slednja je igrala v eni izmed najmočnejših lig v Evropi, morda tudi na svetu. Ja, razlog, da ni ostal v tej ekipi, čeprav se je izkazal, pa je bil ta, da je bila njegova ekipa na enih izmed prijateljskih tekem napadena na avtobusu strani ruske mafije. Švigale so pištole, kot je sam dejal Tomaž Razinger. In zaradi tega je potem tudi hitro zapustil Rusijo, pa čeprav bi se mu tam zagotovo lepo godilo. Potem je seveda odšel na Češko, kjer je zaigral za Vsetin, Pardubice, pa Ocelari, Trinek, dve leti tudi za Hradec Kralove. Vedno rad se je vračal v Podmežaklo. Se je bil, kot sam pravi, vedno znova navezan na Jesenice. Železarje je želel popeljati do tako želenega naslova. Tekma novinarjev, ki so skupaj odigrali 40 minut. Končni rezultat pa je bil 8-3 za belo ekipo. Torej s petimi zadetki so beli premagali rdeče. 5-2 je bilo po prvi polovici, torej beli so bili za odtenek boljši. Zdaj pa se bo počasi vse skupaj začelo pripravljati na tisto najbolj pomembno stvar, na tekmo Tomaža Razingerja in pa njegovih prijateljev. 11 golov v 40 minutah smo videli, zagotovo pa si jih veliko, veliko več lahko obetamo. Ja, že čez slabe oziroma dobre pol ure, ko se bodo na ledu pomerili prav tako beli proti rdečim. Na beli strani pa bo zaigral gospod Tomaž Razinger. Zadnjih 40 minut njegove karijere, kot že rečeno, poslovil se že pred 10 meseci, 9. septembra, ko je naznanil konec takrat svoje zelo, zelo bogate športne karijere. Takrat še kot 36-letnik, danes pa že Tomaž Razinger šteje 37 let, 25. aprila leta 1979
je na svet prijokal Tomaš Razinger. Ravno zaradi njega padajo danes teli zadetki, ki jih lahko vidite na vaših zaslonih. Kot že rečeno, 11 zadetkov. Na tekmi novinarjev beli, kot že rečeno, so zmagali z 8-3. Izgleda, da so imeli tudi kakovostnejšo zasedbo. Mislim, da Tomaš Razinger lahko zaenkrat uživa v temle dnevu in počasi bo moral poiskati tudi svojo opremo. Kajti moral se bo počasi oblečiti in obuti drsalke ter, kot sam pravi, to dišečo opremo. Andar bomo videli, ali jo bo Tomaš Razinger sploh našel, naj vse ostalo ostane presenečenje. Ja, malo se bomo še vrnili na kariero Tomaža Razingerja. Malo se bomo še vrnili na kariero Tomaža Razingerja. Kot že rečeno, vrnil se je v Podmežaklo in želel je osvojiti naslov državnega prvaka z Jeseničani, ki so bili kar 10 let, ki so imeli kar 10 let suše, kar se tiče naslova državnih prvakov. Železar je želel popeljati do tako želenega naslova in uspelo mu je v sezoni 2004-2005. Torej, končala se je tekma novinarjev, kot že rečeno, zmagali so beli z 8-3. Počasi pa se pripravlja vse na tekmo Tomaževih prijateljev. Rolba že čisti let v dvorani na Bledu. Mi pa si bomo še za nekaj trenutkov ozrli po karieri, zelo, zelo pestri karieri Tomaža Razingerja. Zagotovo bomo kaj izpustili, kajti 20 let kariere v tako kratkem času povedati je praktično nemogoče. Kot že rečeno, vrnil je Jesenicam naslov v dveh sezonah, potem pa se je leta 2006 Železari odpravil tudi v Ligo Ebel, v razširjeno avstrijsko državno prvenstvo. V njihovi prvi sezoni v Ligi Ebel Jeseničani so takrat dosegli zelo dober rezultat, končali na 5. mestu, no potem je Tomaš Razinger zapustil Jesenice, ki so takrat se uvrstile potem dvakrat zapored v četrt finale Lige Ebel, no potem pa se je na žalost začela potapljati jeseniška barka. Pač takšna je trenutna oziroma bila takrat situacija v hokeju, potem je na prestol prišla Olimpija in v Ligo Ebel. No, sedaj pa se z Olimpijo dogajajo zelo podobne stvari, vendar Olimpija zaenkrat še ni v stečaju. Veliki gospod, ki ima ogromno potrpljenja, gospod predsednik Marko Popovič, se je odločil, da Olimpijo reši pred stečajem in da nekako poizkuša obdržati klub nad vodo. Zaenkrat mu to uspeva dobro, bomo videli, kako bo vse skupaj potekalo v prihodnji sezoni. No, Jesenice pa se počasi vračajo na tisto zeleno vejo. Nažalost, v prihodnji sezoni ne bodo zaigrali v Ligi Ebel, čeprav so si tega zelo, zelo močno želeli. Zaigrali pa bodo v Alpski ligi. Bomo videli, kako se bodo v tej novo ustaljeni ligi odrezali Jeseničani. Odlične predstave Razingerja takrat v tisti sezoni v Ligi Ebel je opazil Innsbruck, kamor se je potem tudi preselil. Potem je Razinger, kot je sam dejal, imel zelo dobro ponudbo Innsbrucka, vendar znova tista gorenjska trma, če temu lahko tako rečemo, in znova se je vrnil v rodne Jesenice, ker se potem niso dogajale ravno najlepše stvari. Kar nekaj neporavnanih računov še ima Tomaš Razinger, seveda z Jeseničani, čeprav, kot sam pravi, tega ne želi več pogrevati. Zgodba zanj naj bi bila že zaključena.
Januarja 2010 je pa nažalost že odigral zadnjo tekmo za Jesenice, čeprav še vedno velja za legendo tega kluba, je odšel, saj je razlog, lahko rečemo, kar bizaren, njegov doprinos ni bil v skladu s pričakovanji kluba. Ja, zares zelo zanimivo, da odsloviš na tak način legendo svojega kluba in pa slovenskega hokeja. Obe ekipi, beli in rdeči, seveda tudi oni številko 9 na hrbtu, kjer pa piše, kot že rečeno, no raza, no party, brez Tomaža Razingerja, torej ni zabave. Nekaj minut seveda za ogrevanje in drsanje obeh ekip, vsi pa seveda z nestrpnostjo pričakujemo tudi številko 9, tisto pravo nekdanjo številko 9, ki se danes poslavlja, torej je Raza, Tomaž Razinger, rekorder, in kot zadnji je na led zadrsal Tomaž Razinger. Bomo videli, kako čustveno bo danes tole vse skupaj za njega. Upajmo seveda, da bo na tejle tekmi užival Tomaž Razinger, in hvala za vse, veliki Tomaž Razinger. No, torej, nekaj minut še imamo za zaključek njegove kariere. Potem je odšel v Italijo, pa tudi v Beljaku smo ga lahko videli. Tudi Nemčija in Švedska sta bili njegovi destinaciji. Klubsko kariero je, čeprav jo je želel zaključiti pri Jesenicah, jo je zaključil pri slovaškem Dukli in Strenčina. Zagotovo so sanje vsakega otroka, vsakega športnika, seveda, da kariero zaključi v svojem matičnem klubu. To se mu nažalost ni uresničilo, vendar zagotovo je lahko s tem, kar je doživel v svojih 20 letih, zelo, zelo zadovoljen. Danes pa si seveda želimo, da bi zabil še tistih nekaj zadetkov, da bo lahko lažje potem užival v hokejskem pokoju. Bomo videli, kaj bo Tomaž počel pozneje. Zaenkrat še ni povsem jasno oziroma še ni povedal zadnje besede, kaj in kako bo počel Tomaž Razinger. Kot sam pravi, je zelo ponosen Slovenec in domu seveda daje še toliko večjo motivacijo in pa seveda tudi vsem navijačem pred malimi ekrani, da je toliko več navdušenja, da z veliko večjo motivacijo spremljajo hokej. Samo spomnimo se lahko, da je Tomaž Razinger nosil zastavo na otvoritvi olimpijskih iger. Kakšen ponosen človek je bil takrat Tomaž Razinger. Še sam ni mogel vsega skupaj opisati z besedami veliki Raza. Tule je Matjaž Kopitar, selektor bele ekipe, torej selektor tudi svojih dveh sinov. Tule je Anže Kopitar, zagotovo največji zvezdnik, čeprav so danes vse oči usmerjene v Tomaža Razingarja. Tule pa je Anže Kopitar, z njim bo zaigral v tretjem napadu, oziroma z njim v ekipi bo zaigral tudi njegov mlajši brat Gašper Kopitar. Bomo videli, kaj nam bodo ponudili te fantje. Nekateri so že v hokejski penzi, če se temu tako lahko izrazimo. Danes se bo pridružil tudi Tomaž Razinger, nekateri pa so seveda še aktivni igralci. O vsakem posamezniku, ki bo danes zaigral na ledeni ploskvi skupaj s Tomažem Razingerjem, upam, da bomo imeli čast in v vsakem spregovorili vsaj kakšen stavek ali dva. Ja, zaenkrat ima Tomaž Razinger, če morda ne veste, že
nekaj ciljev in nekaj svojih poslovnih stvari. Na začetku je bil sicer hokej njegov način življenja, kasneje pa se je z leti odločil oziroma začel ukvarjati tudi še z drugimi stvarmi. Na Bledu, tole nekaj metrov stran od komentatorske kabine, nekaj metrov stran od dvorane, ima svojo pizzerijo v Škofji Loki in v Kranju. Ima še svoja gostinska lokala, letos pa sta, kot že rečeno, združno z Anžetom Kopitarjem in organizirala Akademijo hokeja, ki je potekala tukaj na Bledu dva tedna. Lani je bilo nekaj podobnega, organizacija, sicer turnir oziroma Akademija, se opravičujem, prvič hokejski kamp Anžeta Kopitarja je lani denimo obiskovalo 48 mlajših članov. Leto so vse skupaj še nekoliko povečali in mladim nadobudnim hokejistom ponudili na izbiro dva termina. In kot že rečeno, ravno danes se s tole tekmo zaključuje Akademija Anžeta Kopitarja in Tomaža Razingarja. 16 trenerjev, animatorji, vsi te ljudje so skrbeli za kar 80 otrok. Tudi letos pa je bil tabor zelo, zelo dobro. Strokovno podkovan, strokovno vodstvo je sestavljal strokovni vodja Matjaž Kopitar, selektor slovenske reprezentance, potem tudi vodja vratarjev Klemen Mohorič, ki se bo danes preizkusil v vlogi vratarja, pa potem je tu samo tujec Tumo Karki, ki je bil zadolžen samo za drsanje, torej je učitelj drsanja. Vse te ljudi je bilo potrebno pripeljati in zagotovo je veliko besedo pri tem imel Anže Kopitar, potem je bil tu še Kanačan, prav tako trener Rob Armstrong, pa samo en človek za video analizo, Aleš Burnik, pa strokovni trener za fizično pripravo Gorazd Rekl, ter Robert Pesjak, prav tako za fizično pripravo. Tu je potem še trener Drago Horvat, pa trener vratarjev Markus Kiršenbauer, pa še en trener vratarjev Uroš Puš, ki smo ga lahko videli na tekmi novinarjev, pa demonstrator oziroma vratarski demonstrant Robert Kristan. Tu sta potem seveda Tomaž Razingar in pa Anže Kopitar. To so nekatera imena, ki so bila več ali manj prisotna dva tedna na hokejskem kampu Anžeta Kopitarja in Tomaža Razingarja. Ja, mislim, da je to eden izmed najboljših hokejskih taborov za mlajše do 15. leta starosti v Evropi. Zelo strokovno podkovana akademija in drugo leto seveda zagotovo v novi, še veliko boljši ediciji. Medtem ko se igralci in prijatelji Tomaža Razingarja kar zagreto ogrevajo na ledeni ploskvi ob ledu, počasi, vztrajno približujemo začetku tekme, poslovilne tekme Tomaža Razingarja, ki bo v prihodnosti v hokeju po vsej verjetnosti še deloval. Želi si opraviti trenersko licenco, posvetil pa se bo tudi družini, ki je bila v zadnjih letih velikokrat na stranskem tiru. Počasi se vse pripravlja, ravno kar sta na led stopila župan Bleda, gospod Janez Pfeiffer in pa direktor splošne bolnišnice Jesenice Janez Poklukar.
Tule pa je na vaših zaslonih Tomaš Razingar. Teško je vedeti, kaj se mu v tem trenutku roji po glavi. In trenutek resnice se počasi pričenja. Vse je pripravljeno počasi za otvoritveno slovesnost na ledu. Obe ekipi sta že zaključili z ogrevanjem in počasi bo vse nared, da se tale dobrodelni spektakel tudi uradno začne. Nov raza, nov parti bi rekli in tako je tudi prav, tako tudi piše na hrbtu in številka 9 je danes v spredju in začela se je tekma Tomaževih prijateljev. Zelo zabavno je bilo vse skupaj, upam, da ste vse skupaj dobro pospremili, tudi slovensko himno, zagotovo so se marsikomu orosile. Tudi oči Tomaš Razingar pa v središču pozornosti. Torej, kot sem že napovedal, prva peterka belih Razingar, Kopitar, Anže seveda in Boris Pretnar v napadu, Zajc, Bojan in pa Borut Vukčević v obrambi. Vratar je Klemen Mohorič, na drugi strani vratar Robert Kristan. Pri rdečih seveda na to pa v napadu Gregor Polončič, Ivo Jan in Nik Zupančič, kot branilca pa sta to Aleš Kranc in pa Drago Mlinarec. Selektor je Roman Pristov, kot že rečeno Francijaš Bontarjanino. Tule pa je prva priložnost za Razingarja, vendar ja, Kristan je vedno znal zakleniti svoja vrata in ni dal tako hitro veselja Tomažu Razingarju, da bi se lahko že v drugi minuti na svoj poslovilni tekmi veselju zadetka. Sada, danes mislim, da gre pričakovati tudi zadetke Tomaža Razingarja, tudi Lix oziroma Robert Kristan bo izgubil enkrat svoje ključe, če ne drugega, zaradi prijatelja Tomaža Razingarja, ki si zagotovo želi slovesa z vsaj enim zadetkom. Torej, kot že rečeno, začetni plošček sta vrgla starša Tomaža Razingarja, Milena Razingar in pa Joža Razingar. Kot že rečeno, oče je svojemu sinu dal ogromno, predvsem na začetku njegove kariere. Danes sta zagotovo zelo, zelo ponosna starša, morda, oziroma ne morda, ampak skoraj zagotovo najbolj ponosna starša tule v ledeni dvorani v Bledu. Na ledu sedaj je tretji napad obeh ekip. Pri ekipi belih so to Dejan Kontrec, Gašper Kopitar in pa Žiga Pance, na vaših zaslonih pa gospod kapetan, gospod, ki je Slovenijo popeljal na olimpijske igre kot kapetan, potem pa se je leta 2015 poslovil od slovenskega dresa z reprezentančnim grbom. Sami znani hokejisti so se danes zbrali tule na Bledu. Nekateri, kot že rečeno, še aktivni, nekateri niso več aktivni, vendar danes je v spredju Tomaš Razingar, ki je ravno kar pridrsal na led. Zagotovo si je prislužil daleč najbolj bučen aplavz ob predstavitvi in še kako si ga je prislužil in zaslužil vseh dolgih 20-ih letih svoje zelo, zelo bogate športne karijere. Priložnost in pa prvi zadetek, strelec pa Ivo Jan. Torej,
prvi napad rdeče ekipe je sedaj prišel do zadetka. Ivo Jan Strelec, torej trener Graca. Ivo Jan, sicer tudi pomočnik našega selektorja Nika Zupančiča. Ja, neverjetno, nezaustavljiv trio je tvoril Ivo Jan skupaj z Nikom Zupančičem in Dejanom Kondrecom v svojih letih. No, potem pa se je tudi Ivo Jan moral upokojiti. Prvič danes je klonil vratar Klemen Mohorič, torej vratar bele ekipe. Rojen sicer na Jesenicah, Ivo Jan, igral je za Olimpijo Graz, preizkušal se v Nemčiji, na Finskem, na Švedskem, tudi pri Vieni je zaigral, tam tudi osvojil z rumenimi z Dunaja en naslov, 6 naslovov pa je osvojil z Olimpijo, nikoli ni zaigral za Jesenice. 9 svetovnih prvenstev je zaigral, na 9 svetovnih prvenstvih je seveda zaigral Ivo Jan. Leta 2012 je bil potem pomočnik pri Olimpiji, od 2013 tudi glavni trener, pa potem pomočnik pri Gracu, no, v prihodnji sezoni pa bo od samega začetka vodil ekipo Graca. Tole je bila priložnost, še ena priložnost za drugi zadetek rdečih, vendar tokrat se bela ekipa ni dala, zelo težko seveda oceniti, kdo strelja, kajti vsi, kot že rečeno, imajo na hrbtu devetico in beli so ekspresno izenačili. Strelec pa je drugega napada, center Egon Murić tule na vaših zaslonih, torej po 5 minutah in pol so beli prišli do izenačenja. Tule še enkrat tudi s pomočjo vratnice je zadetek dosegel Egon Murić, prav tako tudi on nikoli ni zaigral za Jesenice, 4-krat je igral z reprezentanco v A skupini, torej v najelitnejši diviziji svetovnega prvenstva v hokeju. Sicer tule domačin Egon Murić, 6 leti je že pričel igrati hokej. Danes 34-letni Egon Murić, torej rezultat 1-1, strelca pa Ivo Jan in pa Egon Murić. Tole je nova priložnost za bele, ki pa so jo zapravili. A najlepša priložnost do sedaj zapravil glavni akter Tomaš Razinger. Bomo videli, kdaj se bo odprlo tudi gospodu, ki je za Slovenijo dosegel 81 zadetkov. 68-krat se je podpisal pod asistenco, svoj zadnji zadetek za Rise je dosegel 23.4. leta 2014. Tomaš Razinger, takrat ob zmagi Slovenije proti Mačarski z 2-0. To je torej zadnji zadetek Tomaža Razingerja za reprezentanco, seveda, da ne bo pomote, kajti v svoji profesionalni karieri je odigral, zdi se neverjetno, vendar kar 871 tekem in na tekmo oziroma na koncu, če preračunamo, ni cela 8 točke je dosegel Tomaš na tekmo v vsej svoji profesionalni karieri. 364 zadetkov in 363 podaj, torej samo eno podajo manj je dosegel kot pa zadetkov. Sedaj Razinger, podal je proti NHL-ovcu Anžetu Kopitarju, mislim, da v njem ne gre izgubljati besed, postal je nov kapetan Los Angeles Kingsov, 2-krat je z LA Kingsi osvojil Stanleyjev pokal, letos je
dokaj hitro zapustil Ameriko že po prvem krogu končnice, ko so bili močnejši od njegovih Kingsov San Jose Sharksi. To je še nova priložnost, ja, nekako bili poizkušajo igrati na Tomaža Razingarja. Ne uspeva ime zaenkrat, no tole pa je kontra in Ivo Jan druga priložnost, brani Mohorič. No, drugo ni uspel zatresti mreže, niti Ivo Jan. Ja, praktično nikoli ni oblekel rdečega dresa, nasmejani Ivo Jan. Vedno je nosil zeleni dres, kot že rečeno, nezaustavljivi so bili v napadalnem triju skupaj z Dejanom Kontrecom in pa Nikom Zupančičom. Danes na njihova žalost ne morejo igrati skupaj, kajti Dejan Kontrec igra za belo ekipo, Nik Zupančič in Ivo Jan pa za rdeče. 9 minut prvega polčasa je že za nami. Danes zanimivo spremljamo tudi tekmo, kajti selektor oziroma tekmo med selektorjem in pa njegovimi izbranci. Kar nekaj reprezentantov Slovenije je danes obleklo dres številko 9 na hrbtu, med njimi tudi Nik Zupančič, torej je selektor in bilo je videti tam dvakrat je sicer bolj po prijateljsko, ampak vseeno s palico Nik Zupančič po telesu s palico potrepljal Andreja Tavžlja, sicer državnega prvaka z Olimpije v letošnji sezoni. Znova se je z obrambo izkazal Klemen Mohorič. Ima kar nekaj dela v tej prvi tretjini. Medtem pa na ledu znova tretji peterki obeh ekip. Prva polovica, prve polovice tekme se počasi bliža koncu. Strelca Ivo Jan za rdeče in pa Egon Murić za bele. Poglejmo, morda je to priložnost, ja ne, tako zlahka pa mimo Roberta Kristana seveda ne bo šlo. Poizkušal je celo branilec Bojan Zajc, glavni trener Olimpije. Tudi on je bil deležen bučnega aplauza s tribun. Mislim, da tudi njega ni potrebno posebej opisovati, eden redkih. Tudi on, ki nikoli ni zaigral za Jesenice, trener Olimpije. Kar 12 let je bil član slovenske reprezentance, 3 leta pa je, oziroma v trikrat pa je zaigral v najmočnejši svetovni diviziji svetovnega hokeja Slovenijo leta 2002, 2003 in 2005. Prvi napad belih pri ploščku je že Kompitar, tole je njegov zelo znan položaj, ko se takole postavi za vrata, skoraj da zadetek, ampak spet na mestu v svojem prostoru Robert Kristan. Želela ga je Olimpija v letošnji sezoni, vendar očitno iz te muke ne bo kruha. Tole je priložno za rdeče, Jan strelja, a očitno se je razbranil, kot radi rečemo, Klemen Mohorič, ki se kar nekako spreminja v junaka tele poslovilne tekme. Seveda bil bi veliko večji junak, če bi bila tole tista prava tekma. Gre pa tule bolj za prijateljsko druženje prijateljev Tomaža Razingarja, ki je sedaj pri ploščku. Ja, upajmo, da bodo nasprotniki vendarle pustili vsaj en zadetek Tomažu Razingarju. Tole je priložnost, še en poizkus. No, sedaj je pa rdeči svoje priložnosti zapravljajo kot po tekočem traku.
Žalost, nisem videl, kdo je streljal mimo. Polončič pri ploščku. Dolgo časa prvi napad na ledu. Tomaš Razingar odhaja na letečo menjavo. Ja, vse več moči je usmerjenih v napad kot po obrambo in tole je zadetek. Marjan Manfreda, torej igralec Jesenic, je strelec za 2-1. Znova so se beli znašli v zaostanku. Marjan Manfreda pa, torej strelec, bilasta soigralca pri Jesenicah skupaj s Tomažem Razingarja, Marjan Manfreda in pa Raza. Dobro se znajde Marjan Manfreda v rdečem dresu, tudi doma, tudi on je praktično doma na Bledu. Večino kariere je odigral na Jesenicah, 7 let, sicer njegova karijera seveda še traja. Na tleh se je po navdušenju gledalcev znašel tudi eden izmed 4 sodnikov. Torej, Marjan Manfreda, ki je lani z Jesenicami postal državni prvak, je zadev za 2-1. Tole je priložnost za bele, mimo. Mimo je po podaji Egona Muriča, mislim, da streljal Jan Urbas. Torej, ostaja še naprej pri rezultatu 2-1. Zadnje 3 sezone Marjan Manfreda igra pri Jeseničanih. Tudi enkrat leta 2008 je nastopil na svetovnem prvenstvu elitne divizije. Dosegal tudi en zadetek proti Slovaški. Ja, kako radi nekateri dosegajo zadetke proti Slovaški in proti Avstriji. Tudi Tomaš Razingar ga je že kar nekajkrat dosegel in zabil Slovakom. Tole je Matjaž Kopitar. Danes vsaj zaenkrat, če se nekoliko pošalim, ne najde pravega recepta za rdečo ekipo. Čeprav ima vsaj po mojem mnenju vsaj nekoliko močnejšo zasedbo. No, tole je priložno Saba Hudin, Kovačević pa je zgrešil. Ja, car je Saba Hudin, Kovačević, branilec, ampak tole bi Saba Hudin lahko zadev. Rdeči, kljub temu, da so nekoliko starejši, delujejo nekoliko bolj poletno. Tole je bila še ena priložnost za Jeseničane, oziroma se upravičujem, ampak za rdeče. Ja, nekako takoj, ko pomislimo v Sloveniji na rdečo barvo in ko spremljamo hokej, seveda kaj drugega se nam pa roji po glavi, kot pa Jeseničani, ki nosijo rdeče drese. Tako da, če se mi bo še kdaj danes zareklo, se že vnaprej upravičujem. No, medtem pa prvi napad belih že v napadu preko Anžeta Kopitarja, ki je izgubil plošček. No, tam se sedaj za njega bori celo Tomaš Razingar. Upajmo, da se ne bo preveč pretegnil danes Tomaš Razingar, kajti zvečer ga čaka še dobrodelni koncert, pa licitacija dresov in zagotovo je pred njim še zelo pester večer. Kopitar že pogleduje proti Razingarju, ampak tudi tale akcija se ni najbolje iztekla za bele. Da si želimo, da si ne bi na
prvi dan po poslovilni tekmi, Tomaš Razinger zbudil bolečina, Ivo Jan, četrta priložnost. Koliko priložnosti je Ivo Jan danes že zapravil. Če se nekoliko pošalimo, če bo njegov grad v prihodnji sezoni tako napadalno razpoložen kot on danes, se mu ne obeta nič dobrega. Tudi v lanski sezoni je potrebno povedati, da Graz v Ligi Ebel ni šlo ravno vse po načrtih. Zgolj pred Olimpijo so končali sezono hokejisti Graza. Sicer sem pričakovano je bila v lanski sezoni Olimpija na zadnjem mestu. Kar hitro teče tale ura na semaforju, še 3 minute je do konca tega prvega polčasa. Rdeči še naprej vodijo z 2-1, no vseeno očitno videli vendarle manj zadetkov, ko sem jih pričakoval sam. Očitno danes oba vratarja vsaj zaenkrat v temle prvem polčasu svoje delo jemljeta zelo resno. Mislim, da se bosta v drugem polčasu pred vrati postavila pri rdečih Anže Ulčar, pri belih pa vratar Salzburga Luka Gračnar. Še nekaj več kot 2 minuti do konca prvega polčasa. Egon Murić je streljal mimo vrat. Ene olimpijske igre je odigral Tomaš Razinger. 15 svetovnih prvenstev in verjeli ali ne, na vseh teh svetovnih prvenstvih in olimpijskih igrah je Tomaš Razinger izpustil eno samo samcato tekmo. Res verjeli ali ne, leta 2005. Torej na tretjem svetovnem prvenstvu njegovem je izpustil eno tekmo, odigral 5 tekem. To je edina tekma, ko Razinger ni odigral tekme na svetovnem prvenstvu ali pa na olimpijskih igrah. Še nekaj manj kot minuta do konca prvega polčasa, rdeči še naprej vodijo z 2-1. Gašper Kopitar je streljal z obrambo, se znova izkazal Robert Kristan. So nekoliko bolj številčno krenili v napad beli, tole je priložnost Sabahudin Kovačević. Na koncu mislim, da znova Egon Murić slabo podajo. Rdeči so se uspešno obranili, kar borba tole za vsak plošček, priložnost znova Sabahudin Kovačević, ki danes igra bolj v napadu kot pa v obrambi, in tako je seveda prav, kajti tole je tekma prijateljev in konec prvega polčasa. Rdeči zadetkom Ivo Jana in Marjana Manfrede vodijo z 2-1. Beli se lahko pohvalijo zadetkom Egona Muriča. Lepo pozdravljeni ponovno nazaj. Drugi polčas tekme prijateljev Tomaža Razingerja se je začel. Tole je bila priložnost za Razo, vendar stresel je prečko. Vse skupaj pa mislim, da je potem popravil Drago Mlinarec. Škoda, no, moramo reči, ker tale zadetek oziroma strel Tomaž Razingerja ni končal v mreži. Tako Drago Mlinarec, pa torej strelec za 2-2. Rdeči, ki so vodili po prvem polčasu z 2-1 po zadetkih Jana in Manfrede. Egon Murić je zadev za bele, no sedaj pa Drago Mlinarec.
Rodil se je na Hrvaškem v Čakovcu od leta 1977 pa vse do leta 2002 je profesionalno igral hokej tu v jugoslovanskem prvenstvu, prav tako tudi v slovenskem. Igral je za Jesenice, prav tako tudi za Medveščak. Železar je osvojil 8 naslovov z Medveščakom enega. Igral je z jugoslovansko reprezentanco na zimskih olimpijskih igrah v Sarajevu leta 1984. 8 svetovnih prvenstvov, na katerih je odigral 140 tekem za res. To je prav tako izjemno nekdaj velik hokejist, gospod Drago Mlinarec, ki je bil 2 leti tudi član slovenske reprezentance. In ravno on je bil prvi kapetan slovenske reprezentance po osamosvojitvi. Slovenijo pa je zaigral na 3 svetovnih prvenstvih. Tole je ekipa rdečih, ki je med tem v napadu. Luka Gračnar je sedaj, mislim, da zabeležil svojo drugo brambo. V vratih je zamenjal sicer dobro razpoloženega Klemna Mohoriča. Na žalost ne vem, ali je prišlo do zamenjave tudi pri rdečih v vratih. Kakorkoli že, 2 minuti drugega polčasa sta praktično že za nami. Rezultat pa še naprej 2-2. Au, se opravičujem, moram se popraviti seveda. Drago Mlinarec je seveda hokejist rdečih, po drugi zadetek se je seveda podpisal branilec belih v prvi peterki Borut Vukčević. Še enkrat moje opravičilo, vendar zares je kar težko, ko vsi hokejisti nosijo številko 9 na hrbtu. Ampak kakorkoli že, torej Borut Vukčević je strelec zadetka, dolgoletni član Jesenic, sicer 43-letnik, 4 leta je bil član slovenske reprezentance, no kakorkoli že pa smo tudi morali povedati nekaj o Dragu Mlinarcu, torej kot že rečeno prvi kapetan slovenske reprezentance. Žalost, mislim, da ne bo ravno časa za vse velike hokejiste, da bi v njih povedali kaj večno. Nova priložnost za Razingarja. Tomaš Razingar s pravo bombo. 3-2. Tomaš Razingar kot pravi kapetan sedaj bele pelje v vodstvo. Bravo, Tomaš. Svojo ekipo je popeljal v vodstvo, sicer zagotovo ne bo tako zelo vesel kot takrat, ko je Slovenija v Vojensu na Danskem si priigrala olimpijske igre, ampak vseeno mu bo tale zadetek zagotovo odšel v spomin in beli so, no, sedaj spreobrnili tale rezultat. Anže Kopitar pa še na priložnost, no Kopitar danes očitno si je enega izmed ciljev zadal, da sploh ne bo resne poizkušal groziti nasprotnikovih vrat, bomo videli. Danes si očitno želi zabeležiti čim več asistenc Tomaš Razingar. Se je vendarle upisal med strelce, prispeval je podajo pri drugem zadetku, ko je stresel prečko, še ena priložnost, Razingar! Tomaš Razingar! Dodruk lahko v minuti doseže 2 zadetka, eden in edini Tomaš Razingar in
tako kot piše na dresih, nov raza, nov party. 4-2, sedaj je popoln preobrat belih, ki sedaj je po zaslugi dolgoletnega kapetana Tomaža Razingarja vodijo sedaj 4-2. Vsem zasluženo se je sedaj odprlo tudi Tomažu Razingarju. Nekoliko nepazljivi so bili sedaj hokejisti rdečih. Nedovoljen položaj so dosodili sodniki. 14 golov Tomaža Razingarja na svetovnih prvenstvih elitne divizije. 15 podaj, torej 29 točk na 8 svetovnih prvenstvih Razingarja. Bil je kar uspešen. Dvakrat je z reprezentanco Slovenije uspel obstati v elitni diviziji leta 2002 in pa leta 2005. Mu je to uspelo, kot že rečeno, pa 81 zadetkov v vsej svoji karieri za Slovenijo, 68 podaj, 212 nastopov pa je zbral za Slovenijo. Rekorder po številu nastopov na 16 velikih tekmovanjih je nastopil Tomaž Razingar za Slovenijo. Ena priložnost sedaj za bele, plošček ni šel mrežo, mlajši od bratov Kopitar je prišel do strela, pa še ena zapravljena priložnost rdečih. Tule lahko vidite dvakratnega strelca Tomaža Razingarja in pa vedno resnega selektorja gospoda Matjaža Kopitarja. Prav tako tudi on je bil dolgoletni član Akroni Jesenic, 2 leti član slovenske reprezentance. Bil je trener v Los Angeles Kingsih kot mladinski trener. Poglejmo oziroma pa spremimo tole akcijo, ki se ni končala dobro za bele. 12. decembra je po Johnu Harringtonu prevzel slovensko reprezentanco in jo vodil vse do takrat, ko jo je prevzel Nik Zupančič. Po svetovnem prvenstvu elitne divizije leta 2015 je odstopil nepreklicno. Vselej je izpadel iz elitne divizije. Slovenijo je popeljal na olimpijske igre. Letos pa odhaja v Švico drugoligaški ekipi Red Ice Martini. Še ena priložnost za bele. Brez zadetka ostaja pri rezultatu 4-2. Torej tudi Matjaž Kopitar si je našel novega delodajalca, tako kot tudi selektor slovenske reprezentance, ki bo sedaj ob tej vlogi opravljal tudi vlogo trenerja Kroni Jesenic, ki oziroma samo še Jesenic, nekdaj seveda Akroni Jesenic. Jesenice se stavljajo, vsaj tako kaže, zelo, zelo močno ekipo. Napad za bele med tem že Kopitar skupaj s prvo peterko na ledu. Gračnar pa, kot kaže, danes pravi, da Razingar o temle drugem polčasu oziroma ekipa Tomaža Razingarja ne bo prejela zadetka. Dobro jim kaže po prvih 8 minutah drugega polčasa. Še 12 minut bo torej na drsalkah, hudišeči opremi in na ledeni ploskvi v ledu danes Tomaž Razingar, potem pa bo konec njegove prekrasne, čudovite karijere.
za tri različne klube je igral Tomaš Razingar v ligi Ebel. 288 tekem in pa 96 zadetkov je dosegel Tomaš Razingar. Zagotovo tudi tam se je vpisal v statistiko kot eden izmed boljših Slovencev v ligi Ebel. Trikrat je z Jeseničani postal državni prvak. Leta 2005, takrat, kot sem že dejal, ko je prekinil desetletni post Jesenic, potem, ko je bila Olimpija na prestolu 10 let, potem še takoj prihodnje leto, leta 2006 in še 3 leta pozneje, leta 2009. Dvakrat so premagali Olimpijo 4-0. In enkrat Slavijo 4-1 v finalu, seveda. Proti Slovakom je dosegel zadetek na tisti drugi tekmi na olimpijskih igrah. In med tem nov zadetek. Strelec pa mislim, da Valeri Šahraj, torej šem branilec bele ekipe, ki se daj že kar zanesljivo vodi 6-2 oziroma 5-2, se upravičujem. Torej Valeri Šahraj, drugi napad, torej Valeri Šahraj. Se lahko v zadnjih minutah že nasmiha zmaga, saj veliko bolj so lahko razpoloženi. Če rečemo nekoliko bolj v tekmovalnem žargonu, seveda. Danes je seveda povsem jasno, da gre tule zgolj za razgibavanje oziroma, če temu tako lahko rečemo, tekmo prijateljev. Torej strelec 5. zadetka za bele Valeri Šahraj. Letos maja je dopolnil 51 let. Rojen sicer v Ukrajini, tam je tudi igral. Za Olimpijo je nastopal, kariero pa je končal ravno tu. Na tej ledeni ploskvi v Bledu leta 2002. Sicer tudi občasni reprezentant Slovenije. 3 leta je deloval kot pomočnik oziroma selektor mlade slovenske reprezentance. 2 leti, torej od leta 2013 do 2015, pa kot glavni trener hokejskega kluba na Bledu. In tem na ledu prvi napad belih. So izgubili plošček. Ja, Gračnar pa kljub temu, da je še zelo, zelo mlad, kaže svoj talent tudi danes. In kaže, da je rojen prvak, kajti Salzburgom je že 3-krat postal prvak lige Ebel. Svojo kariero je začel leta 2007 na Jesenicah pri mladi ekipi Jesenic, saj tako so se takrat imenovali Jeseničani, potem pa se je za 6 sezon preselil v Red Bull Salzburg, kjer še naprej v zadnjih letih prvi vratar, sicer lani ni imel ravno najbolj blesteče sezone, ampak vseeno je uspel postati prvak avstrijskega razširjenega prvenstva Salzburgom in no, sedaj pa je vendarle pre
prejel zadetek, no lahko pa ugibate, kdo je strelec, njegov selektor v reprezentanci. Torej, Nik Zupančič se je podpisal po tretji zadetek rdečih. Ni mu uspelo Luki Gračnerju ohraniti mreže nedotaknjene, premagal pa ga je kar njegov selektor Nik Zupančič. Tudi o Niku smo že povedali ogromno. Vse dokler je prevzel reprezentanco Slovenije kot selektor, je deloval kot pomočnik Matjažu Kopitarju. 10 svetovnih prvenstev za Nika Zupančiča, 2 svetovna prvenstva za Jugoslavijo. Strelec zadetka za Bele, za 6. zadetek pa Andrej Hebar. Torej, obritoglavi Hebar se je podpisal po 6. zadetek in znova Bele dvignil na 3 zadetke prednosti. Skratni državni prvak v Sloveniji je Andrej Hebar. Član Jesenic vse od leta 2006 do 2010. Tudi član slovenske reprezentante, občasni član na olimpijskih igrah, ga na njegovo žalost ni bilo. Zato pa je danes tukaj ob slovesu Tomaža Razingarja. Še ena priložnost za Bele. 6-3 ostaja. Nekaj več kot 6 minut še do konca tega drugega polčasa. Še ena priložnost. Egon Murić je poizkušal strelom, vendar nič ne bo. Od 7. zadetka Belih vsaj zaenkrat ne. Ja, mislim, da bo moral na led stopiti Tomaš Razingar, če bodo Beli želeli zabiti vsaj še kakšen zadetek ali dva. Daljši napad Belih, znova plošček sedaj pri Žigi Pancetu. Še eden mož, ki je zaigral na olimpijskih igrah, tudi on. Je že osvojil ligo EBL. Letos pa bo igral za Celovec, torej za Kac. Lani je igral za Beljak, letos pa se seli k najhujšemu možnemu tekmecu Beljaka, torej Kacu. Bomo videli, kako se bo pri Kacu znašel Žiga Pance. Gašper Kopitar pa se je podpisal pod 7. zadetek in pričakovana zmaga Belih je počasi že potrjena. Jasno je bilo, da bodo danes Beli slavili. Mislim, da ga ni bilo človeka, ki bi danes dvomil zmago Belih in vsaj en zadetek Tomaža Razingarja, ki se je ponovno vrnil na led. Iztekajo se zadnje minute Tomaža Razingarja na ledeni ploskvi v drsalkah. Že rečeno, poslovil se je 9. septembra na novinarski konferenci lanskega leta. No, sedaj je Anže Kopitar izgubil plošček. Redko Anže oziroma Kopi takole izgublja plošček v svoji tretjini. Tokrat pa ni uspel iz hitrega protinapada uspeti poseči zadetka. Kristan, ki je očitno še naprej v vratih, mu je uspel
obraniti. Minute in še nekaj sekund je ostalo do konca tekme. Prijateljev Tomaš Razingar, hat-trick, nov Raza, nov parti, hat-trick za gospoda Razingarja. A že kar nekaj časa Tomaš ni dosegel hat-tricka in ja, smešek že na obrazu Tomaža in mislim, da bo v teh le 4 minutah večino časa preživel na ledu. Hat-trick se je torej priboril v pičlih 16 minutah gospod Razingar in ja, še kako ga bomo pogrešali v prihodnih letih v dresu slovenske reprezentance. Danes je pokazal, da ima ne nekaj, ampak še ogromno znanja in škoda je res, ker se tako velik človek poslavlja od ledenih ploskev. Rdeči so med tem dosegli četrti zadetek. Strelec za rdeče, pa mislim, da je bil Aleš Kranc. Mislim, da je strelec Aleš Kranc. Čeprav uradni napovedovalec govori, da je zadetek dosegel podžupan Bleda, Miha Rebolj, ki je prav tako danes na ledu s Tomažom Razingarjem. Ampak mislim, da se je pod zadetek opisal Aleš Kranc, kakorkoli že, rezultat je 7-4 v korist belih. Priložnost za rdeče, torej dva zadetka so v vsakem polčasu prejeli beli. V kakšnem izenačenju ni ne duha, ne sluha, no sedaj pa Dejan Kontrec v protinapadu. Krasna kombinacija belih na koncu, pa Igor Murić ni prišel po podaji Hebarja do zaključnega strela. To je bila zares kar bliskovita akcija dveh igralcev, ki ne igrata več. In pa Hebarja, Murić strelja mimo vrat. Torej, omenil sem Dejana Kontreca, je veljal za enega najboljših hokejistov po osamosvojitvi Slovenije, otrok Olimpije, kjer je igral praktično celotno kariero. Brez zadetka za rdeče, 24 let, do leta 2009 je trajala profesionalna kariera Dejana Kontreca. Kot sem že večkrat omenil, nezaustavljiv trio Dejan Kontrec, Nik Zupančič in Ivo Jan, na žalost teh velikih imen več ne moremo spremljati. Sedaj opravlja delo generalnega sekretarja na Hokejski zvezi Slovenije. Manj kot 2 minuti še do konca tele tekme prijateljev Tomaža Razingarja. Hat-trick za enega in edinega Tomaža Razingarja. Še napad za bele. Gre zadetka. Nekaj več kot minuta še do konca in Razingar. Sedaj praktično vsi so odšli na menjavo in Tomaš Razingar vse odštevajo zadnje minute. Tomaš Razingar se poslavlja in mislim, da bo oziroma mora priti do četrtega zadetka Tomaža Razingarja. Ajti, brez
zadetka za konec. Ikone marsikaterega hokejista ne bo nič. 40 sekund sicer še do konca. Tule sedaj je Tomaš Razinger, poglejmo, kaj lahko ponudi. Očitno vendarle ne bo dovolj časa za Tomaža Razingerja. Vse čestitke Tomažu Razingerju in hvala, ker si bil del te zgodbe, gospod Tomaž Razinger Raza, dolgoletni kapetan Slovenije. Hvala za vseh 212 nastopov za Slovenijo, hvala za vseh 81 zadetkov, hvala za 68 asistenc, hvala za današnji hat-trick, hvala za vse, Tomaž Razinger, hvala za olimpijske igre, eden in edini, številko 9, Tomaž Razinger, sedaj ga objemajo vsi njegovi soigravci. In tole je prelepa gorenska v izvedbi gospoda Niko Legata. To je bila prelepa gorenska, velikokrat oziroma večkrat na tekmah Jesenic jo slišimo in za konec jo je slišal tudi na ledeni ploskvi Tomaž Razinger, ki se poslavlja. A sedaj mu bo še Dejan Kontrec, kot že rečeno, generalni sekretar Hokejske zveze Slovenije, podal sliko in še povedal nekaj besed gospodu Tomažu Razingerju, rekorderju po številu nastopov. In poslušajmo, kaj bo povedal Dejan Razinger, oziroma Dejan Kontrec, se upravičujem. Seveda njegova žena, ki mislim, da bo prav tako vsak čas prišla na ledeno ploskev. In srečno v nadaljnem življenju, karkoli boš že počel, Tomaž Razinger, zares 20 prekrasnih let smo, oziroma 20 dolgih let smo ga lahko spremljali na ledenih ploskvah. In Tomaž Razinger sedaj predaja tudi cvetje svojima punčkama in pa seveda sedaj še cvetje za svojo ženo, ki je bila potrpežljiva. In čestitke tudi celotni družini Razinger in pa seveda tudi Tomažu, vsem hokejistom in vsem trenerjem, ki so bili kadarkoli vpeti v to fantastično zgodbo z gospoda Tomaža Razingerja, ki bo sedaj spregovoril še nekaj besed. Hvala.
Nov Raza, nov parti, številka 9, Tomaš Razinger se pozdravlja. Čutiti je solze v zraku, kajti Razinger odhaja v pokoj, hokejski pokoj, poslavlja se od hokejistov, ki so danes bili z njim in se jim zahvaljuje. Čutiti je bilo tresoč glas Tomaža Razingerja ob zadnjih besedah in ob vzklikih Raza, Raza. Se sedaj še zadnjič poslavlja od svojih velikih prijateljev danes hetrikom. Veliki Tomaž Razinger, ki se zahvaljuje vsem, ki so se odzvali vabilu in danes prišli na ta poletni dan na Bled in ga pospremili na njegovi zadnji poti. Marsikdo je danes tukaj, ki ga nismo uspeli omeniti, vendar bistvo je samo eno. Tomaž Razinger, eden in edini, dolgoletni kapetan slovenske reprezentance, rekorder po številu nastopov in upajmo, da bo odšel v spomin za vse večne čase. Tomaž Razinger, Raza. Poklon tudi z moje strani in strani celotne ekipe Tomažu Razingerju, stoječe ovacije za gospoda z velikimi črkami. Kaj vse je gospod Razinger priigral v Sloveniji, kaj vse je storil, koliko znoja, koliko srca, koliko krvi je prelil za Slovenijo in še za vse ostale klube. Tomaž Razinger, kolikokrat je pustil srce na igrišču, na vsaki tekmi in ni veliko takšnih igralcev, kot je Tomaž Razinger. Številka 9, mislim, da bi se morala zapisati v anale za vse večne čase. Kot že rečeno, 8 svetovnih prvenstev elitne divizije, vse v zgodovini Slovenije je odigral Razinger. Na žalost ga prihodnje leto na svetovnem prvenstvu elitne divizije ne bo. Kajti danes je namreč številka 9 Tomaž Razinger obesil svoje drsalke oziroma jih bo obesil in pa svojo dišečo opremo na klin. Počasi se slovesnost na ledeni ploskvi končuje. Sam se bom počasi moral posloviti in se vam zahvalil za vašo pozornost in pa še enkrat poudaril največje številke in pa stvari v karieri Tomaža Razingerja, ki se danes poslavlja rekorder po številu nastopov, 212 tekem, 149 točk za slovensko reprezentanco, 871 tekem je odigral v profesionalni karieri. 5 let je bil kapetan slovenske reprezentance. Tomaž Razinger popeljal je Slovenijo na olimpijske igre. Pustil je vselej srce in dušo na ledeni ploskvi. Danes pa se gospod Tomaž Razinger Raza poslavlja. Številka 9, vse je bilo danes v znamenju številke 9. V čast nam je bilo, da smo bili lahko skupaj s Tomažem Razingerjem. In srečno, Tomaž Razinger, na tvoji nadaljni poti in hvala lepa za vse. Hvala lepa tudi za vašo pozornost in zaključil bom v slogu navijačev. Nov Raza, nov parti.